Zdaj, pač tema mojega nocojšnjega predavanja je zgodovina radikalnega delovskega gibanja od 1917 do 1945. Skratka, gre za eno zelo turbulentno, oziroma eno najbolj turbulentnih obdobij v svetovni zgodovini, čas velikih revolucij, vojn, velikih zmag, pa tudi hudih katastrof in porazov za delovsko gibanje širom sveta. Zdaj, če bi jaz prisilen zelo na kratko povedati, dati neko panoramsko označbo tega obdobja, kaj je zanj najbolj značilno, bi lahko rečem brez skrbi, da je to obdobje protikapitalizma. In zdaj, če rečem, da je bila protikapitalizem takrat tako zelo močan, tega ne mislim zato, ker bi hotel trditi, da so imela radikalna ali pa malo manj radikalna delovska gibanja širom sveta to moč, da bi dejansko preobrazile po svojih merilih družbe najpomembnejših oziroma ekonomsko najmočnejših držav tega sveta, ampak imam v mislih pač nekaj drugega, ne, in bom takoj pojasnil z dvema primeroma. Zdaj, čeprav socializem v celotnem 20. stoletju ni bil recimo nikoli resna grožnja za politične elite in z njimi zvezane pač vladajoče razrede v Združenih državah Amerike, je bil obstoj Sovjetske zveze in protikolonialnih gibanj za sumljivo vsebino in programom velika grožnja za svetovni red, imperialistični svetovni red, v katerem so Združene države Amerike takrat igrale hegemona. Zdaj, najboljši dokaz za to je pač Maršalov načrt, do katerega prije po drugi svetovni vojni, katerega temeljna značilnost je med drugim tudi ta, da pomeni, oziroma pomeni poskus zaustavljanja pač komunizma po svetu. Ne. Skratka, kot socialistični svet je bil pač nekakšna meja ekspanzije, recimo kapitalističnega sveta in v okviru nekega socialističnega sistema, ta zgal drugačnega, je po drugi svetovni vojni, na vrhuncu, v 60-ih, 70-ih, živela pač tretjina človeštva. In to je bilo v bistvu nekaj, neznosnega za svetovno ureditev takrat. Ne. Skratka, boj s svetovnim komunizmom je bila pač temeljna preokupacija ameriških vladajočih razredov, in problem protikapitalizma nasplošno, čeprav na njenih tleh ne, je pač to gibanje oziroma neke podobno gibanje nikoli zares ogrožalo. Zdaj, druga stvar, o kateri bom govoril bolj podrobno v predavanju, je problem fašizma. Oziroma katerakoli različica fašizma v tistem času, bodi si italijanskega, španskega, nemškega ali pa neko poskus fašizma na Balkanu. Vsi fašizmi v tistem času imajo izrazito oziroma sebe razumejo kot protikapitalistična gibanja. In to, tega ni nikoli za podcenjevati. V bistvu tle ne gre samo za retoriko, ne gre samo za to, da se nacistična stranka v Nemčiji eksplicitno imenuje za socialistično, nacionalsocialistično, ampak je fašizem predstavil tudi konkretne ukrepe, ki jih je razlagal za socialistične, oziroma za nekaj, kar bo alternativa kapitalizmu. In to je bil velikanski problem, kot bomo videli. Ne? Zdaj, če za uvod potegnem po črto, ne, izid teh ostrih razrednih in družbenih bojev, iz tega časa ne je ustvaril svetovni red, ki je zaznamoval celotno drugo polovico 20. stoletja. Zdaj, v gospodarskem smislu, ta svetovni red, v smislu ekonomske doktrine, temu lahko rečemo obdobje keynesijanizma na eni strani, na drugi strani pa reforme planskega gospodarstva. Nekateri pa pač govorijo, ne, da se kot rezultat teh bojev po drugi svetovni vojni vzpostavi socialna država zahodnega kapitalističnega tipa in poseben tip socialne države socialističnega tipa na vzhodu. Zdaj, konec te povojne ureditve, ne, to zdaj pa pride že v naš čas, ne, je v bistvu čas popolnega poraza dveh velikih socialističnih strategij. Na eni strani socialdemokratske strategije in komunistične strategije. Zdaj bom v bistvu šel v neko bolj dokaj podrobno analizo obeh strategij in bom tudi skočil v 19. stoletje, potem bom pa precej govoril o oktobrski revoluciji. To bo v bistvu nekaka rdeča nit, da bomo pol razumeli pač dogodke med letom po oktobrski revoluciji in do konca druge svetovne vojne. Zdaj govoril bom o dveh zastojih, ki jih obe gibani, tako socialdemokratsko kot komunistično, jih nikoli v bistvu nista premagala, nikoli jih nista zares prebrodila. Ne? Zdaj, kot neko opombo bi že zdaj rekel, da jaz obeh gibanj socialdemokratskega in komunističnega ne obravnavam enako. Ne poskušam blefirati, da imam jaz neko, ne vem, lebdečo pozicijo, pa nekako potem sodim tako komuniste in socialdemokrate, ampak jasno povem, komunistična politična strategija je pomembnejša od socialdemokratske v 20. stoletju in v drugi polovici tudi. Ne?
Zdaj, čeprav socialna demokracija po drugi svetovni vojni govori o socializmu, govori, da je njen projekt izgradnja socializma je tisto, kar je problematično v svetovnem redu komunistična strategija socializma. In to je tista, ki v bistvu naddoloči pomen socializma takrat. Ker komunizem govori, ne, da je treba v bistvu izvesti pač socializacijo takrat tehle proizvodnih sredstev. Govori o, o končanju zasebne lastnine nad produkcijskimi sredstvi, vendar brez odškodnine. Zdaj, treba je tudi reči, socialdemokracija se je tako iznebila programa socializma, nehala je govoriti o socializmu, kadar propade vzhodni blok in ko je jasno, da je komunistično gibanje v svetovnem merilu doseglo kolaps. To pomeni, ne, da je bila ona ves čas odgovor na nek način, ne, na komunistično gibanje. Ne. In tudi velike težave komunističnega gibanja, veliki problemi, njegove katastrofe so po drugi svetovni vojni na nek način dvignile od mrtvih socialdemokracijo, ker se je socialdemokracija zaradi določenih hudih problemov in procesov v vzhodnem bloku kazala kot neka bolj sprejemljiva, bolj všečna varianta nekih globokih družbenih sprememb. Ne. Zdaj, to je tudi vprašanje za diskusijo, ker vseh problemov, ki so vezani na to moje vprašanje in ki sem ga odprl že na svojem zadnjem predavanju na DPU seminarju o Sovjetski zvezi, ne, je neka fascinantna stvar v zvezi z propadom komunističnega gibanja in njegove strategije. Ne. Zdaj, lahkotnost, neizmerna lahkotnost njegovega poraza v primerjavi z silnimi mukami in hudimi boji, ne, ki so bili potrebni, da je ta režim, da so do te režimi pač komunistični prišli na oblast. Ne. Zdaj, o čem govorim? Zdaj, popolna nezmožnost nekdanjih komunističnih ali realsocialističnih režimov, da bi mobilizirali velike množice za svojo reformo ali pa za obrambo. Zdaj, o čem govorim? Večina meščanskih ureditev, ne, ki so bile zrušene v nekih revolucijah po drugi svetovni vojni, ne, se je bistveno bolj upirala trdovratno. Mislim, najbolj dekadentni meščanski režimi so bili sposobni mobilizirati določene velike in ne nepomembne segmente prebivalstva za svojo obrambo. Recimo, tak primer je bil režim stare Jugoslavije med drugo svetovno vojno. Imate vsaj, ne vem, četniško gibanje, je, mislim, kolikor je v bistvu je pasivno, je šipko, v bistvu določen del segment prebivalstva zajame v boju proti revoluciji, ker pač kontrarevolucija v Jugoslaviji med drugo svetovno vojno ni bilo jasno, kaj se bo zgodilo. Vedela je, da bo izgubila ne samo politično oblast, če zmaga partizansko gibanje navno, in ampak tudi svojo ekonomsko oblast. In je zato mobilizirala nezanemrljiv del pač prebivalstva. Po drugi strani pa komunistična, recimo ni režimi ali realsocialistični, na koncu 80-ih niso bili sposobni, ne vem, mobilizirati nobenega. Dosti krat se govori, recimo, ne vem, da je komunizem recimo pač kriv za propad Jugoslavije, ne? Da pač so komunisti tisti, ki so v bistvu s svojimi napakami inicirali veliko klavnico, ki se je zgodila med jugoslovanskimi narodi. Vsi pa pozabljajo na ta moment, da niti ena skupina v začetku 90-ih, konec 80-ih, ne, se ni borila v imenu socializma za obrambo samoupravljanja, kakršnokoli je že bilo, z njegovo revitalizacijo. Takega gibanja takrat preprosto ni. Mogoče nekaj obskurnih posameznikov. Brez vsake teže. Ampak nobenega relevantnega, mislim, gibanja ni. In to je v bistvu zelo fascinantno. In to kljub temu, da so imeli realsocialistični sistemi, ne glede na to, kako jih mi kritiziramo danes, ne, so dosegli veličastne uspehe po svoje. Recimo, in bilo je veliko stvari, ki se jih je splačalo braniti, takrat pa se jih ni branilo. To je v bistvu, kako je mogoče, ne, da so te režimi, v bistvu, kot so mnogi že pisali, generirali tako apatijo, ki ni bila zmožna na koncu mobilizirati. To je pač eno velikih vprašanj, ki jih sicer res popolnoma razrešiti ne bom mogel, pokazal bom pa na določene sistemske vzroke, na določene probleme, ki se javljajo že od samega začetka in ki se jih v bistvu ne da, jih nikoli ne premaga. Ne? Zdaj bom takoj prešel na prvi zastoj. To naredim en velik korak nazaj, da bomo lahko naredili dva velika naprej, na oktobrsko revolucijo in na obdobje med vojnama. Zdaj, govoril bomo o zastoju v razvoju socialne demokracije. Zdaj, v poznem 19. stoletju se recimo so skoraj vsem radikalnim delovskim strankam, ki takrat nastanejo, bodi se reče socialistična ali pa pač socialdemokratska. In beseda demokracija je tista velika bombastična beseda, ki je skoraj vedno v naslovu. In to ni naključje, ne? Ker čeprav v tistem času že v mnogih evropskih državah pa v ZDA obstaja že zelo široka, recimo volilna pravica, ne? Je iz nje kljub temu izločena velika večina prebivalstva, ženske, nikjer.
nimajo volilne pravice. In kljub temu, da se volilna pravica širi na moške, so te dosti krat omejeni glede na svoje premoženje in ne morejo glasovati. In kadar lahko glasujejo, imajo tisti parlamentarni sistemi še kakšne zgornje domove ali pa zelo avtonomne vlade, ki blokirajo morebitne dobre oziroma skratka, politične odločitve, ki jih sprejemajo ljudje, ki so bili izvoljeni na splošnih volitvah. Ne? Skratka, socialdemokratsko gibanje, ne, mislim, je zelo dobro takrat razumelo aporijo liberalizma, ki je bila pa takrat nekakšna vodilna ideologija vseh vladajočih razredov. Tudi tisti, ki so se imeli za konzervativce, so sanjali o nekih liberalnih reformah gospodarstva, o nekih spremembah, o sproščanju trga in teh stvari. To je recimo značilno za Rusijo. Ne? In zdaj, v teorijah klasičnega liberalizma ne more v bistvu biti ne, nobene, na nivoju ideologije, ne, nobene dejanske omejitve za splošno in enako volilno pravico. Ne? Ker ta ideologija pridiga enakost pred zakonom. Ampak te enakosti de facto pač ne more biti, ne, če večina ljudi izključena iz zakonodajnega postopka. Ker se v tem primeru zgodi pač to ravno, kar klasični liberalci, kar so trdili takrat in kar še bolj govorijo danes, da v bistvu ena interesna skupina, ena mehna klika v bistvu ne postavlja zakone, katerim se more podrediti večina ljudi. Ne? Skratka, vladajoči razredi se v tistem času zelo bojijo socialdemokracije, ki eksplicitno napoveduje odpravo kapitalizma, socializacijo produkcijskih sredstev in torej likvidacijo privilegijev vladajočih razredov. Zdaj, prizadevanja političnih elit, ki so bile povezane s temi razredi, ne, za zaviranje in širjenje splošne pravice, so bile v bistvu dejanje razrednega boja proti delovskemu razredu. In socialdemokracija je v tisti svoji herojski dobi, 80-90 leta 19. stoletja, to zelo dobro razumela. Popolnoma je bilo jasno, da demokracija ni neko darilo, byproduct slavne herojske meščanske civilizacije. Ne? In tega ne smem tudi mi nikoli danes pozabiti, recimo, kako demokracija ni samoumevna. Bila je nekaj samoumevnega v diskurzu, ne vem, 90-ih let, recimo, zdaj, po osamosvojitvi Slovenije. Takrat politik ni mogel reči enega stavka, da ne bi imel noter te preklete demokracije. V današnjem času pa zelo dobro vidimo, ne, kako eksplicitno ne rabimo delati nekih širokih in zapletenih socioloških analiz, da bi videli, kako je demokracija ovira za elite in pač vladajoče in družbene razrede. Da vidimo njeno zgodovinsko pogojenost z bojem. Danes, ko se poskušamo boriti za širitev demokracije v proizvodnjo na vsa področja človeškega življenja, pač naletavamo nasilne odpore proti tem procesom. Skratka, vedno si jo je treba izboriti. Socialdemokratom je bilo to takrat jasno in zato so v bistvu zelo napredno gibanje, ne, v tistem času. Ne. Skratka, takrat so boji za demokracijo, za volilno pravico zelo dramatični. Takrat, če so demonstracije v 19. stoletju, ne, to pomeni, da bo prišla vojska, policija, da bodo mrtvi obležali na cestah. To je jasno. Kadar mlada nemška socialdemokracija sredi 70-ih postane zelo uspešna na volitvah, v procesu širjenja volilne pravice, se enostavno zgodi, da jo Bismarckov režim prepove. Evo, ni vas. In to za 10 let se takrat to zgodi. Ne. Skratka, in pač v Nemčiji je recimo vsakokratno širjenje, ne, volilne pravice vedno pomenilo boljši rezultat volilni za socialno demokracijo. Ne. Nemška socialdemokracija je bila daleč najuspešnejša socialdemokratska stranka na svetu. Imela je največ članov. Ne. Zdaj, ti uspehi nemške socialne demokracije, ne, pač so pa vzbujali neko posebno upanje takrat, ne, da bilo mogoče doseči socializem po taki, po malo drugačni poti, kot so si mogoče na začetku ali pa sredi 19. stoletja predstavljali. Ne. Zatka, tako je bilo. Ne. Razvoj kapitalizma, zlasti velike industrije, ne, bo iz nazadnjaških kmetov pač ustvaril proletarce, ki se bodo skoraj po inerciji potem povezali v socialdemokracijo, ko bodo prišli v mesta. In takrat je socialdemokracija res mobilizirala velik del mestnega industrijskega pač, prebivalstva. Dej, splača se vam Bert Hobsbawma, tisto, to, kar je že prevedeno, obdobje revolucije in čas imperija, ker v bistvu zelo v določenih poglavjih dobro opisuje te stvari. Ne. V Nemčiji je takrat, v 80-ih, 90-ih, ne, pomenilo biti delavec skoraj isto kot socialdemokrat. Skoraj popoln enačaj je to takrat obstajalo. Ne.
Skratka, odhod kmečkega prebivalstva v mesta je takrat vzbujal prepričanje, da bo industrijski proletariat slej ko prej postal tudi v statističnem pogledu večina. Ne? In iz tega pol sledi samo še en korak. Ni potrebne nasilne revolucije, ker bomo, ne vem, enostavno zmagali na volitvah, imeli bomo tako veliko večino, da bomo lahko uvedli socializem. Ne? Zdaj, tukaj je nekaj zelo problematičnega, seveda. Ne? S to doktrino si je socialna demokracija pomembno zaprla vrata pred kmeti. Se v bistvu do njih ni dosegla, v bistvu, ne? Ker mislila, vsej po inerciji bodo že prišli v mesta in pol jih mi dobimo. Ne? In kar je najbolj pomembno, usodo socializma je prepustila vladajočemu razredu. Torej, njegovi strategiji preobrazbe družbe v industrijsko družbo, ne? V kateri bo potem večina ljudi statistično proletarska. Tiha predpostavka takega mišljenja je bilo verjetje v nepretrgan napredek, v nepretrgan gospodarski razvoj, v rast. Ampak pač ta zadeva je v bistvu je bila v tej lepi epohi konca 19. stoletja v bistvu neka mogoča iluzija. Ampak pač v to lepo pravljico potem pride prva svetovna vojna. Ne? In kaj se takrat zgodi? Ne? Nemška socialna demokracija in velika večina drugih socialnih demokratskih strank podpre vojno. To je bila pač zadeva za pasten red, mislim. To je bilo pač skoraj nezamisljivo, ampak do tega pride. Ne? In potem se zelo hitro zgodi tudi razcep v socialdemokratskem gibanju. In zdaj, če povzamem, ne, je prva svetovna vojna pokazala, da je borba za parlamentarno demokracijo socializma za tisti čas bilo nekaj zelo protislovnega. Ne? Po eni strani šlo za napredno stran, po drugi strani pa so postale socialdemokratske stranke zelo povezane z režimi ne? Tistega časa. Ne? Čeprav je druga internacionala, to je bilo mednarodno delovsko združenje, združenje teh socialdemokratskih strank, ne, obljubila, da bo v primeru vojne sklicala generalno vse evropsko, ki je generalni štrajk, ne, do tega ni mogla uresničiti. Ker če bi to naredila, bi prišla veliko mogla iti v neko drugo, že pozabljeno strategijo, tako rekoč revolucionarno, naletela bi na velikanski odpor vladajočih razredov. Ne. Zdaj, kaj se je potem zgodilo? Ne? Prva svetovna vojna je praktično posod suspendirala parlamentarizem, ne? Čez noč. Ne? In to je paraliziralo socialdemokracijo. Čez noč je bi namreč spodneslo teren delovanja, privilegiran teren delovanja, na katerem je bila takrat, se je takrat že tako dobro domačila, ne? Na katerega je takrat stavila vse, ampak čez noč to izgine, fertik. In potem, zato pa nima nobenega odgovora, oziroma ima ga. Skrajno desne struje znotraj socialdemokracije pač nesramno pač podprejo vojno, podpihujejo šovinizem. Razlagajo vojno v Nemčiji, socialdemokratski borbo proti ruskemu barbarizmu, ki ne bi osvobodila ruske ljudi in take neumnosti. Ne? Skratka, enostavno rečeno, delovni ljudje so si bili prisiljeni mesariti med sabo ne? In trpeti hudo pomankanje. To je bil pa suma sumarum rezultat. Ne? In pač, če rečemo, socialdemokracija je takrat evidentno ravnala v nasprotju z interesi delovnih ljudi. Ne? Zdaj, ker je to prišlo do enakega pojava, ne? Do podpore socialdemokracije vojni, natančno vojnim kreditom v parlamentu, pomeni, da je mogel obstajati, oziroma je imel primarno vlogo nek sistemski razlog, ne pa morebitna sprijenost voditeljev teh socialdemokratskih strank, oziroma ne, njihove pač nesposobnosti. Ne? Sistemski vzroki so. No, ampak kljub temu ne, delovni ljudje ne, so kljub vsemu najprej v carski Rusiji, pol pa v drugih državah, posebej v Nemčiji, pa tudi na Madžarskem, iznašli alternativno obliko političnega gibanja. To so bili delovski, vojaški in celo kmečki sveti. Gibanje svetov je na nek način iz naftalina poteglo izkušnjo pariške komune 1871, ko so pariški delavci in drobno meščanstvo iznašli prvi moderni in delujoč model neposredne demokracije, ki so jo na vrhuncu pariške komune v tem kratkem razdobju 3 mesecev pričeli postopoma širiti na proizvodnjo, na delavnice. Skratka, prvi poskusi samoupravljanja. Ne? Ta izkušnja pariške komune je bila v poznem 19. stoletju zelo hitro je bila pozabljena. Skratka, bila je v bistvu kot nek mogoče vir nostalgije, ampak v bistvu imela je tako težo dejansko za politično razmišljanje kot pri naših levih liberalcih NOB. Skratka, neka pač tradicija, ja, slavni na preteklost, ne? Ampak v njej niso razmišljali pač kot o neki opciji. Ne? Zdaj, ker se zgodovina nikoli zares ne ponavlja, ne, bila realna praksa gibanja svetov drugačna od pariške komune v praksi. Ne? Lahko bi rekli, da je bila celo popolnoma drugačna. Ne? Na tej točki pa v bistvu že prihajam na oktobrsko revolucijo in na to gibanje sovjetov oziroma svetov. In bom prišel
do problema zastoja v politični strategiji novega gibanja, radikalnejšega gibanja od socialdemokracije, to je pač komunističnega gibanja. In zdaj bom malo govoril pač o ruski revoluciji, kot veliki uverturi 20. stoletja, brez katere si 20. stoletja ne znamo pač predstavljati, mislim, ni mogoče predstavljati, ni ga mogoče razumeti. Zdaj, ruska revolucija, kot veste, verjetno pač ima več faz, ne? Zbruhne februarja 1917 zaradi hudega pomankanja, vojne katastrofe, caristične armade. Istočasno izbruhnejo hudi upori na podeželju, kjer živi velika večina prebivalstva, okrog 90%. Ne? Zdaj, kmečka gospodinstva imajo takrat velik problem. Moški so v uniformah in na poljih pač manjka delovna sila. Ne? Zdaj pa, tudi ker se režim caristični vojaško diskreditira, ne, nastop dobra priložnost, da kmetje ponovno izrečejo svoje velike zahteve po zemlji, ki so jih izrekali že prej, recimo v času prve ruske revolucije med letom 5 in 7. Ne. Takrat se je recimo caristični režim odrezal slabo vojni z Japonsko, pa je bila takrat neka dobra priložnost, oziroma nek zanimiv povod, dober povod za tako revolucionarno vrenje. Ampak to, kar je prva svetovna vojna, še nekaj hujšega v bistvu. Ne. Protislovja se bistveno bolj zaostrijo. Ne? In tako kot v revoluciji leta 5-17 prije do pojava sovjetov, torej svetov delavcev, vojakov in kmetov. Zdaj, kaj je sovjet? Zdaj, njegove korenine segajo v procese preraščanja klasičnih štrajkov iz poznega 19. stoletja. Ne? V bistvu pa gre za koordiniranje uporniških aktivnosti delavcev več tovaren v mestu. Zdaj, če naredimo bolj natančno politično anatomijo sovjetov, vidimo pa, da gre za kombinacijo delovskega aktivizma po eni strani, ne, praks, ki izhajajo iz štrajkov, po drugi strani pa tudi delovanja delovskih političnih strank. Najpomembnejša je ruska socialdemokratska stranka, taka populistična, bolj vezana na kmete, na podeželje, oziroma se z njimi bolj ukvarja, to je socialno-revolucionarna stranka, ker je lažje po kratici, da se jim reče eseri, bom govoril o eserjih. Pa tudi pač anarhisti, niso pa polnoma nepomembni. Ne? Zdaj, osnova tega sovjetskega gibanja pa je vselej sindikalna in politična aktivnost na nivoju tovarne. Zdaj, jedro teh aktivnosti so tovarniški komiteji, skratka organizacija delavcev na nivoju tovarne. Ne? Zdaj, kako ti komiteji nastajajo? Ne? Nastajajo v bistvu na zelo na nerevolucionaren način, lahko bi kdo rekel celo reakcionaren način. Zdaj, ob izbruhu delavskega nezadovoljstva že v prelomu stoletja si uprave tovarn prizadevajo, da bi imeli delavske zastopnike, da bi delavci izvolili, izbrali nekoga, s katerim bi se lahko uprava pogovarjala. In kasneje, tudi ko je bilo, so bili valovi štrajkov v 90. letih mimo, so bile uprave tovarn zelo zainteresirane, da bi še naprej delavci imeli neko svoje zastopstvo, da bi na tak način blažili morebitne pač konflikte. Ne? Zdaj ti tovarniški komiteji pa postane jedro političnega življenja v tovarnah. Se nekaj podobnega je tudi z rdečo gardo, kratka oboroženim delovstvom v drugi ruski revoluciji leta 17, pa že v prvi revoluciji leta 5-7. Kako nastane rdeča garda? Nastane v južni Rusiji, v Odesi, oziroma v Ukrajini, ko med revolucijo skrajno desničarske monarhistične skupine antisemitske napadajo judovske četrti. To so gibanje črnih stotni, ki izkoristijo take dogodke in takrat to pomeni plenjenje, posiljevanje, sežiganje, ropanje židovskih delavnic. Ne? In pač židovsko prebivalstvo, predvsem rokodelci, tisti se organizirajo, se pač oborožijo. Ampak ker bo judovsko prebivalstvo v bistvu outsidersko, ne? Ker v tem smislu, ker ga caristični režim je ščuval ljudi proti njemu, ne? Je bila socialdemokracija kot internacionalistična, ne šovinistična stranka, takrat edina, ki jih je bila pripravljena vzeti medse, ne, je veliko teh ljudi postalo socialdemokratov in marksistov. Ne. In so ustvarili v bistvu nek model v bistvu samoorganizirane oborožene delovske sile. Ampak, če gledamo zelo površno, pa je v bistvu nerevolucionarno. Zaščita zasebne lastnine drobnih posestnikov, drobnih kapitalistov. Veliko krat se to zgodi v zgodovini. Ne. Da neka dejanja, ki na prvi pogled nimajo neke posebne konotacije, iz njih pa lahko pride nekaj zelo velikega v konkretni situaciji in če jih znajo subjektivne sile revolucionarne tudi pravilno izkoristiti. Ne? Seveda treba razumeti rusko situacijo. Ne? Stavke so do prve ruske revolucije vedno na meji zakona. Ne? Sindikati so recimo vse do leta 1903 ilegalni. Po revoluciji leta 5 obstaja nek kvazi parlament v
Rusiji. To je Duma, se je reče, ne? Ampak zelo malo ljudi lahko vanga takrat voli. Ne? Zdaj, Sovjeti so pa v ruski revoluciji leta 7 nekakšna stalna ostajniška telesa in pojavijo se v vseh mestih. Ne? Najpomembnejši je Sovjet v glavnem mestu takratnem, Petrogradu. Danes Sankt Petersburgu, nekoč Leningradu. Ne? In recimo v vojski, recimo Sovjeti, organizacija, samo organizacija vojakov doseže nezaslišane spremembe. Voljenje oficirjev, ki se začne z takimi dejanji, kot je trganje polet činov od oficirjev in jih pač vojaški kolektiv voli. Ne? To je pač nekaj nezamisljivega za tisti čas. Ne? Skratka, prije do demokratizacije armade. Skratka, Sovjeti sebe definirajo kot revolucionarna demokratična telesa, ki ne bi ohranjala uporniško kritično maso, ki bi preprečila kontrarevolucijo takrat. Zdaj, februarja 17 pade carizem, ne? Ampak poleg Sovjetov istočasno nastane še začasna vlada, ki jo sestavljajo konzervativni in liberalni člani starega establishmenta, ki so delovali kot poslanci ali pa kakšni funkcionarji v Dumi takrat. Ne? Zelo hitro pride do sporazumevanja med Sovjeti in začasno vlado. In tako da pride do nekakšnega dvovladja. To je zelo protislovna situacija. V Rusiji recimo namreč ne pride do obnove parlamentarnega življenja, zakaj ne, jasno, ker do njega ne more priti. Ne? Stara caristična Duma ni primerljiva z nobenim zahodnoevropskim pač parlamentom. In vsem je jasno, tudi liberalcem, da pač v prihodnosti, ne, da pač ta taka da stara Duma ne odraža novega političnega stanja, v katerem je Rusija bila in da bo moglo priti do nečesa drugega. In pač liberalci so sanjali, da pač bi se v Rusiji lahko razvila demokracija, reprezentantka posredna demokracija zahodnega tipa, ne? Skratka predstavniška demokracija. In kaj je pri tem pomembno? Ne? Velik del socialne demokracije in socialnih revolucionarjev je popolnoma enakega mnenja. Ne? Ne verjamejo, da bi lahko v Rusiji pač prišlo, da je možna pot v socializem. Ne? Zatka, Sovjeti so po prepričanju pomembnega dela socialdemokratov takrat nekakšna prehodna oblika, nekakšna brambovska organizacija, ki pač deželo varuje pred monarhistično reakcijo. Zdaj, večina socialdemokratov, ja, ne verjame ne, v revolucijo, ne, v socializem. Zdaj, bolševiki so takrat, v bistvu še vedno majhna struja, ki se komaj res dobro razločijo od ostale socialne demokracije, ne? Ko se Lenin vrne iz Švice, pa pridejo na dan z neko bombastično parolo. Vso oblast Sovjetom. Njihova ideja je enostavna. Zakaj bi imeli parlamentarno republiko, če pa so Sovjeti pokazali, da lahko delujejo kot ljudska predstavniška telesa, v katerih obstaja neposredna demokracija, v katerih je mogoče na hitro odpoklicati poslance. In kar je najpomembnejše, Sovjete so popolnoma obvladovali delovske stranke. Zdaj, to pomeni, da so bili Sovjeti take demokratične institucije, ki so po definiciji izključevale konzervativce, liberalce, torej vse tiste, ki so si najbolj prizadevali za ohranitev in razvoj kapitalizma v Rusiji. In ki so tudi nosili glavno odgovornost za katastrofo prve svetovne vojne. Ne? Zdaj bom narisal neko zelo enostavno schemo, no? Tako da boste imeli pred očmi.
A se kaj vidi? Lahko berete. To so socialdemokrati, ki se jim takrat reče menševiki, ker imajo drugačen program od bolševikov. Sveto, v čem je razlika med kolikor toliko delujočim parlamentarizmom in političnim položajem Rusije v letu 17? Ne, prva razlika je očitna. Ne. Sovjeti so predstavniška telesa izključno delovskih organizacij. Ne. Druga razlika je pa še pomembnejša. Ne. Moč Sovjeta kot organizacije delovskega razreda, ne, par excellence, pogoj njegovega obstoja so neločljivo povezani z delovskim aktivizmom v tovarnah. Brez tega aktivizma Sovjeti ne bi mogli obstajati. Ne. Ergo, če v teh predstavniških telesih obstajajo politične stranke, te ne morejo obstajati drugače kot gibanje. V parlamentarizmu pa drugače. Ne. Tam aktivizem v tovarnah, moč delavskih organizacij v tovarnah ni niti nujen, ne? Ker klasične parlamentarne volitve so ločene od življenja in političnega delovanja v tovarnah in v vojski. To je zato, ker je meščanski ureditvi ekonomska sfera ločena od politične. Ne? In zdaj praksa zgodovine delavskega gibanja 19. stoletja in zgodnega 20. je pokazala, da je razširitev volilne pravice, ne, zmanjšala pa potrebo za političnimi stavkami in pač aktivizmom. V primerjavi z to situacijo tukaj. Ne? In kljub temu, ne, Sovjeti vendarle kažejo anomalije, ki so značilne za parlamentarno republiko. Ne? To opazi Lenin. In v svojih pamfletih pa spopadih s tovariši v bolševiški stranki zelo jasno pove. Lenin opazi, da vodstva delovskih strank, tako tradicionalni socialdemokrati pač in eseri, ne, ne sledijo interesom pač delovnih ljudi v Sovjetih. Ne. Najmanj, kar bo takrat mogoče reči, je, da ne sledijo radikalizmu množic. Ne. Delavci, kmeti in vojaki so v februarski revoluciji v tisočih manifestacijah sporočali, da hočejo takoj konc vojne, kmetje so hoteli takojšno delitev zemlje in v zelo mnogih primerih delavci zahtevajo, da sami upravljajo tovarne. Da vodilni socialdemokrati in eseri, pač ki v mesecih po februarski revoluciji prevzamejo nekateri celo ministerska mesta v začasni vladi, odlagajo reševanje teh problemov. Zdaj, začasna vlada niti slučajno noče končati vojne. Agrarno reformo se hočejo lotiti previdno, potem, ko bi se sklicala neka ustavodajna skupščina, za katero pa ni v bistvu čisto jasno, kdaj bo sklicana, oziroma to je problem, ne? Te protislovje med radikalizmom množic in neaktivnostjo njenih zastopnikov v Sovjetih se pokaže posebej julija 17, ne, ko pride do velikih spontanih demonstracij proti začasni vladi in celo proti delovskim politikom, ki so v začasni vladi, ko ljudje vpijejo dol z ministri kapitalisti. Zdaj, posledica so bile potem hude represalije, aretirali so predvsej bolševiških voditeljev, Lenin je pobegnil na Finsko. Ne? Zdaj, Lenin takrat lansira teze, da so se Sovjeti diskreditirali, uporablja zelo močen jezik, kar je značilen za njega in zato ga je luštno brati. Ne? Da so se degradirali v gobcalnice desnih socialdemokratov, prav take izraze uporablja, ne? Ki niso zmožni slediti interesom delovnih ljudi. Ne? In treba razumeti, Lenin vidi v tej anomaliji Sovjetov enak problem oziroma zastoj, ki ga je doživela socialdemokracija na Zahodu, ko je svoje delovanje omejila na parlamentarizem in doživela katastrofo z izbruhom vojne. Ne? Zdaj, bolševiški stranki, on Lenin kot voditelj nalaga, da mora ona prevzeti vodstvo množic, ne, in zrušiti oblast začasne vlade mimo Sovjetov prevzeti oblast. Ne. Zdaj, kako so odgovorili njegovi tovariši, ki so pač bili na terenu, ne, mislili so, da je stari znoril, ne, dobesedno. Takrat, ko pride njegovo pismo iz Finske, reče, to je treba zažgati, ne. Pa se ne moramo tega sami, mislim, nobene moči nimamo. Ne. Zdaj, ampak potem se kriza začasne vlade in situacija pač zaostri, ne, do katere pride zaradi nadaljnjih vojaških neuspehov, težkega ekonomskega položaja v deželi in ker se skupina konzervativnih generalov odloči, da bo pometla tako Sovjeti, ne, kot za začasno vladom. To je pač upor generala Kornilova. Ne.
Zdaj, Leninova tako antisovjetsko razpoloženje izgubi pomen. Ne. Zdaj, parola vsa oblast Sovjetov ne, je znova jeseni 17 pred revolucijo najučinkovitejši program, kar jo bolševiki imajo. Ne. Zdaj, v pripravah na sklic drugega vseruskega kongresa Sovjetov, to je nekega telesa, ki je hotel povezati vse Sovjete, ki so v tej deželi obstajali, ne. V pripravah zato je bilo več lokalnih volitev po mestih in tam bolševiki se kaže, da izjemno predobivajo na moči, da se več delavcev voli za nje. Ne. Zdaj, začasna vlada je takrat nemočna. Nima moči, da bi zatrla bolševike in tudi ne avtoritete, ne želje, da bi lahko uvedla reforme v deželi ali pa vsaj končala vojno. Zdaj, jaz ne morem iti le v natančen opis izjemno turbulentnih dogodkov. Zdaj, če koga to zanima, mu je predlagan delo od Aleksandra Rabinoviča The Bolsheviks come to power. Če berete srbsko, je to išlo tudi v Beogradu začetku 80-ih, bolševici dolaze na vlast. Tam imate od, ne vem, vsak korak, ki bi vso pomemben za oktobrsko revolucijo, vsako dejanje, polemike znotraj strank, znotraj tovaren, je tam opisan na tak sočen način in se zelo, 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 zelo lepo bere, zelo priporočam. No. Zdaj, sam sumariziral ne, in povedal, kaj se takrat zgodi. Ne. Bolševiki istočasno, ko se sestane drugi kongres Sovjetov z oboroženimi delavci in mornari, aretirajo začasno vlado. Čeprav je takrat skoraj polovica od poslancev na kongresu Sovjetov proti temu dejanju, se pa sooči z nekim dejstvom. Ne. Začasne vlade več ni. Zdaj, momentalno v deželi obstajajo samo delavski, vojaški in kmečki sovjeti. Nastane nekakšna republika novega tipa, še ne videna takrat v zgodovini človeštva, ne, katero so meščanske stranke avtomatično izključene. Ne. In ta kongres sovjetov potem razglasi dva zgodovinska odloka, dekret o miru in zemlji. Prvi odlok o miru napove takojšnji izstop Rusije iz vojne. In zdaj drugi odlok o miru pa pač avtorizira kmečko zaplembo veleposestniške zemlje. In poudarek je na avtorizaciji, ker kmetje so ta čas to naredili sami. Skratka, sovjetska oblast oziroma bolševiki naredijo to, kar je v praksi že obstajalo in česar ni še drug ni hotel narediti. Ne. Takrat nastane nova vlada, ki se imenuje Svet ljudskih komisarjev. In to je bil pač res velik zgodovinski dogodek z velikim D. Ne. Ampak takrat zelo kmalo pride do zastoja tega projekta. Ne. Kljub temu velikemu revolucionarnemu vrhuncu. Ne. In to bom zdaj poskusil bolj nadrobno pojasniti, kar je pomembno. Ne. Sovjetska oblast pa kljub vsemu skliče volitve v ustavodajno skupščino, ne, kjer pa bolševiki ne dobijo večine, največ dobijo socialni revolucionarji. Ne. Ta ustavodajna skupščina je polk malo razpuščena. Bolševiki v sodelovanju z strujo, ki se odcepijo od teh eserov, ne, se odločijo za drugo pot. Od tega trenutka ne, je politična slika nastajoče sovjetske države ne spominja več na parlamentarno republiko zahodnega tipa. Prav ničemer več. In ni podobna. Ne? In ko taka postane trd miselni oreh za vse liberalne politične mislece, pa tudi komunistične teoretike, celo tako radikalne, kot je bila Roza Luxemburg. Ne? Kaj se zgodi leta 18 v mesecih po oktobrski revoluciji? Zdaj, menševiki in eseri nočijo sodelovati z novo sovjetsko vlado, oziroma nova oblast, to je treba reči, naredi vse, da jih marginalizira in odstrani iz političnega prizorišča. Zdaj, sredi leta 18 sovjetsko vlado zapustijo tudi levi eseri. In pol na koncu bolševiki ostanejo de facto edina organizirana sila v sovjetskem gibanju. Zdaj, moja teza je ta, ne, da ta razvoj dogodkov sam po sebi ni pomenil zastoja za komunistično strategijo. Ne. Oktobrska revolucija in dogodki po njej so zaustavili razvoj sovjetske ureditve v predstavniško parlamentarno demokracijo. Torej, klasično demokracijo brez meščanskih strank. To ni bilo samoumevno takrat, ne, ker znotraj bolševiške stranke obstajala pomembna struja, ki je imela ogromno privržencev, ki so temu goreče nasprotovali in so zahtevali, da bi mogla nova sovjetska republika biti kot nekakšna demokratična republika delavskih strank. Zdaj, imeni, ki sta s tem povezani, sta pol pomembni za kasnejšo zgodovino frakcijskih bojev, to sta Zinovjev in Kamenjev. Ne. Ampak pač hudi notranji boj in razvoj dogodkov je sovjetsko gibanje pač popeljalo ne, v drugo smer. Ne. Zmaga potem Leninova ideja, po kateri sovjeti niso klasični organi predstavništva, ker delovno ljudstvo vlada posredno, beseda posredno je pomembno, preko svojih delovskih strank. Sovjeti ne bi bili organi, preko katerih ljudstvo vlada neposredno.
To naj bi vse v teoriji enkrat zvselje odpravilo anomalijo parlamentarizma, torej nekorespondenco v željah in dejanjih, do katerih pride med ljudstvom in njegovimi predstavniki in ki so pripeljali do katastrofe Prve svetovne vojne. Zdaj, na tej točki je projekt oktobrske revolucije podoben Pariški komuni 1871. Ampak, sovjetska oblast, to je zelo pomembno, Pariška komuna je omejena na mesto Pariz, ne? Sovjetska oblast pa ne obstaja samo v enem mestu, samo v Petrogradu, ne? Ampak se širi po vsej deželi in trči, če to hoče ali ne, na nalogo, ki je Pariška komuna enostavno ni imela, oziroma bi jo bilo pred konec, preden bi to lahko nalogo dobila, ne? Ta naloga je bila v prizadevanju za sinhronizacijo interesa mestnega in podeželskega prebivalstva. Skratka, zdaj tako bi dal vsa noto bene tukaj, ne? Obstaja zelo popularno primirjenje med romantično, demokratično predstavo Pariške komune na eni strani in pač diktatorsko sovjetsko zvezo, pa socialistični vzhodni blok na drugi strani. Ne? Zdaj, jaz ne padem, mislim na njo, no, mislim, je nevzdržna, zato ker sistematično zanemarja ta vidik, to sistemsko, v bistvu, to zgodovinsko razliko. Zdaj, v mestih je recimo v Rusiji ne, industrijska proizvodnja na zelo nizki ravni, ne, zaradi vojnega opustošenja. Čeprav tovarne vse v začetku vodijo delavci, ki zmečajo dobesedno kapitaliste in upravnike ali kdorkoli kapitalistični interes v tovarni zastopa, jih zmečajo ven. Ne rabijo nobenega dekreta, zato pač samo pravno jih zabrišajo ven. Ne? Na podeželju kmetje, ki postanejo faktični, čeprav ne pravni, ne lastniki zemlje, ne, nimajo interesa, da odstopijo pre svoje presežke mestom. Ne? Iz dveh razlogov. V mestih ne morejo prav veliko kupati, denar postane takrat irelevanten in tudi sami niso zaradi nizke tehnološke zmožnosti in posledice vojne sposobni proizvajati pomembnih presežkov. Pa še vele posestva, ki so bila ena od redkih sposobna v bistvu na veliko ustvarjati presežke pred prvo svetovno vojno, so likvidirana, ker jih razparcelirajo. Ne? Zdaj v teoriji političnega sistema, kot je nastal v Sovjetski zvezi po oktobrski revoluciji, ne, bi interese med mestnim in podeželskim prebivalstvom morala usklajevati recimo zborovanja delavskih in kmečkih odposlancev, glede na sistem. Ne? Ampak do tega ne pride. Ne? Delno zato, ker pride do državljanske vojne, deloma zato, ker pač bolševiki pač tega nočejo. Ne? Zdaj, ko bolševiki govorijo o ljudstvu, ne, o njem nimajo naivne predstave, tako kot razsvetljenci 18. stoletja. Ne? Po njihovi teoriji je ljudstvo vselej razcepljeno na razrede, med katerimi je najpomembnejši delavski razred. Zdaj, emancipacija delavskega razreda je pogoj za emancipacijo drugih delovnih ljudi po tej predstavi, zlasti kmetov. To je pomembna razsežnost političnega koncepta diktature proletariata. Gre za koncept, ki je popolnoma nezdružljiv z meščanskim tipom razumevanja politike. Ne? Zdaj, da ne bo pomote, ne? Skoraj enako predstavo imajo tudi klasični socialdemokrati, to smo videli na začetku predavanja, ampak s to razliko, da upajo, da bo umazano delo, ne, skratka proletarizacijo kmetov, ne, namesto njih opravil kapital sam. Skratka, kapitalizem bo tisti, recimo, ki bo prisilil kmete, da pač svoje interese podredijo pač interesu kapitala, da njihova proizvodnja rata, tako kot tovarna, vele posestva, farme, tisti kmetje, ki pa pač ne zmorejo, recimo drobni, ne, delati po principu trga, pa bodo postali proletarci. Ne? Skratka, kapitalisti, ne, delavc, ne delovska oblast. Ne? Skratka, delovski razred, njegovi interesi imajo v neki državi vodilni položaj, po tej predstavi bolševiški, ne glede na njegovo proporcionalno zastopanost v neki družbi. Skratka, ko bolševiki govorijo o razredu, o razrednem interesu, ne, tle nimajo statistične kategorije razreda po številu. Danes, bom mogoče koga presenetilo, obstajajo države, ne, kjer v statističnih popisih govorijo o razredih. Recimo v Britaniji je družbeni razred statistična kategorija, ampak je v bistvu enaka z poklicno usmeritvijo določene skupine prebivalstva in jo je mogoče z lahkoto statistično prešteti, koliko ljudi dela v kmetijstvu, koliko ljudi dela v storitveni industriji in potem se poišče ohlapne neke primerjave, ki obstaja med določenimi poklici, prečujem, to je pa razred, recimo. Ne? To je pač vulgarna statistična oziroma predstava o razredu. In podobno so takrat pred vojno gojila tudi socialdemokracija. Bolševiki pa ne mislijo tako. Ne? Mislim, to vidijo drugače. Ne? Zdaj v velike detajle tle ne morem iti, ne? Ampak v praksi se je zgodilo tole. Ne? Razreševanje protislovi med mestom in podeželjem. Skratka, protislovi med delavci in kmeti se ni reševalo po principu delavsko-kmečke parlamentarne demokracije, kot so to možnost nakazovali zgodni sovjeti. Ne? Bolševiki so probali pač ta
protisloje razrešiti v kombinaciji z administrativno-represivnimi ukrepi na eni strani, ne, in političnim delom med množicami, z aktivizmom in prepričevanjem. Zdaj, če gledamo v dokumente tistega časa, v zgodovino mnogih komunističnih gibanj, komunističnega gibanja v Sloveniji, recimo, med drugo svetovno vojno, bomo najdli povsod, v vseh navodilih, kako ne delajo aktivisti, je neka magična beseda, ki se reče prepričevanje. Da je treba imeti sestanke, kjer se pač dobijo ljudje, ki niso člani partije, ne, in ki je treba pač prepričati v pravilnost določene linije in tako naprej. Ne. Šlo je za kombiniranje pač delovskega in kmečkega aktivizma pač v tistem času. Ne. Tudi siromašnih kmetov, ki ne bi bili razredno najbolj podobni mestnim delavcem. Ne. Zdaj v institucionalnem smislu se od leta 18 v Rusiji prične razvijati zelo centralističen politični sistem. Hude težave pri obnavljanju opustošenega gospodarstva in v izjemno hudih bojih s kontrarevolucijo, ne, so tiste okoliščine, ko delovski komiteji izgubijo oblast nad tovarnami, ostane jim samo še kontrola. Kasneje, konc 20-ih, izgubijo tudi to. Zdaj, v ustavi so sovjeti definirani kot organi ljudske oblasti. V prvi ustavi, recimo že ustavi Ruske federativne republike leta 18, pa pol v drugi ustavi 24, ne. Ampak mestno prebivalstvo je nadzastopano v vse državnemu, recimo, kongresu sovjetov. Ne. Zdaj, na splošno rečeno, od državljanske vojne dalje se relevantnost sovjetov kot organov sprejemanja političnih odločitev manjša. In ta prehaja na bolševiško partijo samo, ki se vse bolj razvija tako, da njena organizacijska struktura postane pač podobna organizaciji državnega aparata. Zdaj, gre za proces, ki mu zelo pogosto v literaturi rečejo birokratizacija. Zdaj, pred tem moramo biti malo bolj natančni, če opredeljujemo, kakšen je značaj birokratizacije in birokracije. Zdaj, Ernest Mandl je v svojem delu Pomen druge svetovne vojne, to je knjiga, ki je zdaj tudi dostopna v slovenskem jeziku, je bila prevedena, ne, zelo nazorno opiše delovanje velikih birokratskih sistemov, ki so si recimo, to on opazi, ne, presenetljivo podobni v vseh najpomembnejših državah 20. stoletja. Zdaj, protislovje birokratskih sistemov je po Mandlu v tem, da angažirajo velikanske množice ljudi, ne, gre za velikansko strnjene naporov in dela na eni strani, ne, to je na uni strani, kjer ne moremo prešteti vseh zaslužnih za neko delo, ne, na drugi strani pa zaradi vertikalne komande na vrhu, ne, vitalne odločitve nujno pač sprema zelo mehno število ljudi. Zdaj Mandl, ker govori o drugi svetovni vojni, on da primer atomske bombe. Skratka, da so jo proizvedli, ne, je bil potreben gigantski znanstven kompleks. Na tisoče znanstvenikov, recimo. Ampak o njeni uporabi pa odločil zelo mehen krog ljudi, ne, manj kot 10 ljudi je odločilo o tem, a se bo atomska bomba vrgla in skuhala nekaj 100.000 ljudi, ne, nad Japonsko, definitivno tega ni odločil ameriški kongres ali pa referendum ljudske, ne, za skuhanje tok ljudi, pa za one bombne napade nad Nemčijo, ki niso funkcionalni pod koncu vojne tudi, ne, ne. Zdaj, Mandl pri razlagi birokracije izhaja iz razumevanja protislovja, ne, ki obstaja v gospodarskem življenju, razvidnem v delovanju kapitalističnega podjetja, kjer gre za protislovje med družbeno naravo dela, kooperacijo, sodelovanje ljudi, ne, in individualnim prisvajanjem sadov tega dela. Ne. Taka analogija drži tudi za sovjetski sistem, ne, ampak pozor, ne. Sovjetska birokracija ne zadeva samo gospodarstvo, niti morda posameznih upravnih vej države. Ne. To je gigantski aparat, ki ne bi v teoriji poskušal koordinirati politično in gospodarsko delovanje celotne družbe. V teoriji, seveda. Ne. Zdaj, jasno je, da je tak sistem lahko uspešen samo, če imajo politične in gospodarske enote relativno avtonomijo pri svojem delovanju. Ne. V praksi še veliko večjo, recimo, ne, kot birokratsko vodene podenote kapitalističnega podjetja. Zdaj, dejansko je mogoče govoriti, da je ta birokracija svojo togost kompenzirala z množičnim aktivizmom. Ker v Sovjetski zvezi v 20. in 30. let je čas kulturne revolucije, velikanskih akcij za opismenjenje ljudi na podeželju, ker je bila večina ljudi pač nepismena. Ne. Čas velikih kampanj prepričevanja, da ne kmetje opustijo svojo individualno kmetovanje in da se združijo v posebne kooperative, ki jim rečejo kolhozi. Na 10.000 mestnih delavcev pošljajo na podeželje. Na 10.000 pač kolhoznikov, tistih kmetov, ki so se že vključili v kolektivne na gospodarstva, pa jim je uspelo, pa so dobro funkcionirali, pa so jih poslali naprej podeželi, da bi drugim kmetom pokazali prednosti take oblike pač kmetovanja. Ne. Skratka, sovjetski sistem bi bil takrat
sposoben mobilizirati velikanske skupine ljudi in to ni nepomembno. Ne? Skratka, v tej njegovi zmožnosti mobilizacije mogoče identificirati osnovo za zagotavljanje legitimnosti. Ne? Recimo aktivisti za vsa mogoča področja nalog so dobili pač konkretne naloge, ne? Ki naj bi dale vidne rezultate za izboljšanje življenja delovnih ljudi, torej vsega tistega, zaradi česa je sploh prišlo do revolucije. Ne? Pa zdaj, zgodovinski dokument in rekonstrukcije tistega časa na mikroravni, ki danes obstajajo, pač dokazujejo, da je bilo mogoče na mikronivoju, recimo, ne, ad hoc sklicevati razne sestanke skupščine ljudi, ki so to dejansko same odločale, konkretno o določenih ukrepih, o določenih zadevah, ki so bile vitalnega pomena za ljudi. Ne. Tako da ni šlo samo, izključno samo za komando, ker centralna komanda države, političnega vrha in plana, tudi ni zmožna, recimo, poiskati rešitve za mikroraven. In pač nujno v takem birokratskem sistemu obstaja velik prostor tudi za odločene ljudi, da se sami odločijo tako ali pa drugače. In v ta projekt je pač, mislim, vključenih res ogromno ljudi. In to je treba vedno upoštevati, ko se govori o sovjetskem sistemu. Ne? Ampak omejitev tega sistema, ne, se je pokazala na zelo katastrofičen način pol v 30-ih letih, ne, v kolektivizaciji. Zdaj, o njej zdaj ne moram natančno govoriti, imam pa januarja na DPU-ju v okviru letnika prav posebej predavanje o kolektivizaciji, pa o sistemu prisilnega dela o delovnih taboriščih v Sovjetski zvezi. Ne. Ampak že zdaj lahko rečem, da pa sovjetske institucije niso bile sposobne zaustaviti tistih praks, ki so vpeljale do katastrofe in zaradi katerih je prišlo sredi 30-ih let do velikanske lakote. Ne. Če bi Sovjeti v tistem času imeli podobno moč, kot so imeli v času oktobrske revolucije, pač to spekulacijo si pač upam dati, ne, si težko predstavljam, da ne bi preprečili izvajanja politike odločno prevelikih odkupov pridelkov, ki so jih je center zahteval od kolhozov, ne, in siljenje kmetov v kolektivizacijo, tudi tam, kjer politične metode prepričevanja niso dali nobenih rezultatov in so se zatekali na zelo surovo represijo. Ne. Pri tem je najbolj integritetno to, da je sovjetsko vodstvo takrat Stalinom vred na neki točki ugotovilo, da je šlo predaleč. To vemo danes, pač kolektivizacije in te procese, od njih danes ne spekuliramo več, ker so naredne zelo natančne rekonstrukcije in analize, kaj se je takrat zgodilo. Ne? Ampak katastrofe pač v deželi niso bili sposobni preprečati. Ne? Zdaj, centraliziran aparat je bodi si predolgo ignoriral informacije, ki so prišle iz terena, pa tudi iz partijskih kot lokalnih vaških sovjetskih organizacij. Ne? Bodi si pač centralni aparat ni bil sposoben konkretnih predlogov iz terena pragmatično integrirati v enotno politiko. Ne. Kmetom je na koncu ostal samo odpor proti sovjetski oblasti, ker je bil precej masovan tudi. Ne. Zdaj, tudi zato, ker so bile v bistvu zelo nemočne, ne samo lokalne partijske organizacije, ampak tudi centralni komite. Ne. Zdaj, sva tlele sploh ne omenjam velikih čistk in drugih represivnih metodah, ki jih je ta proces spremljal. Ne. Zdaj, sovjetski politični sistem, da sklenem, kot se razvil po oktobrski revoluciji, pač tega ni bil zmožen preprečati. Ne? Zdaj ponavljam, kljub temu, da so v njegovih institucijah obstajale jasne odporniške tendence. Zdaj, dolgo časa je obstajal nek mit o kolektivizaciji, da je bila tista velika lakota, ki je vzela milijone ljudi, pač neko zavestno dejanje, pač neka politika, da se na tak način terorizira kmete. Mi danes vemo, da pač temu ni bilo tako. Ne? In da pač, ko so centralne oblasti ugotovile, ne, do česa prehaja, so si obupno poskušali zaustaviti lakoto. Ne? Ampak je bilo prepozno in se izkaže njihova velikanska šibkost, ne, in nemoč tega aparata, da bi to zaustavil. Kar je v bistvu še bolj tragično. Zdaj ponavljam, kljub temu, ne, zdaj poskus napredne radikalne transformacije Sovjetov, to lahko zdaj zaključim, ne, na te točke, ne, iz protoparlamentarnih predstavniških teles delovskega razreda, ne, v organe neposredne oblasti delovnega ljudstva, je takrat doživel velik poraz, ne, pač to je dejstvo, ne. Zdaj, po drugi svetovni vojni so ta sistem poskušali reformirati. To na svojem zadnjem predavanju na DPU, na tem bralnem seminarju, ko sem ga imel panoramski pogled v zgodovino Sovjetske zveze, sem govoril o poskusu uvajanja ljudske kontrole v času Hruščova, ki je spet lansirala projekt milijone aktivistov, ki ne bi nadzorovali, kako delujejo podjetja ali pač management v teh podjetjih res izvaja plan, pač naloge, ki so mu zadane, če je koruptiven ali pač ni koruptiven, ne? Ampak suma sumarum, ne, pač ta stvar ni delovala. Ne? Zdaj, dober odgovor je bil poskus jugoslovanskega samoupravljanja, kjer je šlo za oživljanje komunalnega tipa političnega življenja,
skratno decentralizacijo sprejemanja ekonomskih odločitev in pa na koncu poskus samoupravljanja v podjetjih. Tako daleč Sovjetska zveza in vzhodni blok z nekimi primeri na Mačarskem, ne vem, ni nikoli prišlo. Ne? Ampak to sega zdaj že jugoslovansko samoupravljanje on stran moje tematike. Ne? Zdaj bom govoril o pomenu teh dveh velikih zastojev v socialistični strategiji za delovsko gibanje v času pred drugo svetovno vojno in med njo. Zdaj, 20. in 30. leta 20. stoletja so marsičem konfrontacija med tema dvema socialističnima strategijama, med komunistično in socialdemokratsko. Zdaj, malo prej sem orisal njune slabosti. Ne? In zdaj ne delim stališča mnogih zgodovinarjev, ki imajo pač navado tarnat, da kar joj ni prišlo sprave med socialisti in med komunisti po prvi svetovni vojni, da je zaradi tega pač zmagal fašizem. Ne? Vse take interpretacije vedno pozabijo povedati, da je socialdemokracija, tako njena desna krila, ne, po prvi svetovni vojni, ne, posebej v Nemčiji, naredila absolutno vse, da bi zatrla gibanje svetov in recimo nemških delavcev in mornarjev. Ker se podobne stvari ne zgodijo samo v Rusiji, ampak se zgodijo tudi v Nemčiji. In takrat nemška socialdemokracija, tisti deli, ki to še vedno ostanejo, ne tisti, ki potem se oblikujejo v politične formacije, ki postanejo kasnejša komunistična partija Nemčije, tisti stari del socialdemokracije, ki je zelo desničarski, šovinističen, naredi pakt z skrajno šovinističnimi militarističnimi krogi. Freikorps, se jim reče, če poznate to zgodovino. Skratka, zametkom klicam kasnejše fašistično-nacistične stranke. In skupaj pač krvavo obračunajo z revolucionarnim delovskim gibanjem takrat v Nemčiji. Ne? Zdaj, komunistično gibanje je bilo po svetu, ne, po oktobrski revoluciji, kasneje v resnici, relativno šibko. Ne. Zdaj, močna je bila pol na koncu, v 20-ih letih, ko v Nemčiji pač uvedejo pač parlamentarno republiko znova, ne, je bila močna komunistična partija Nemčije. Ne. In kasneje, sred 30-ih je bila recimo močna tudi komunistična partija Španije, to stranke, ki imajo na 100 tisoč članov. Ne. Zdaj, nasplošno bi lahko rekli, da so komunistične stranke, kjer so bile dovoljene takrat, marsikje so ilegalne. V Jugoslaviji, stari, je komunistična partija prepovedana. Mora iti pač v ilegalo od leta 19 dalje. Ne. Zdaj, v povojnih parlamentih se niso dobro znašle te stranke. Ne. Zdaj, zdi se, da niso natančno vedle, kaj ne bi v teh parlamentih sploh počele. Ne. Zdaj, mednarodno komunistično gibanje je bilo takrat povezano v tretjo internacionalo oziroma kominterno, ne, za sedežem v Moskvi. Ne. Ker je bila večina komunističnih strank takrat šipka, je jasno, da je imela sovjetska partija ne absolutni primat v tem gibanju. Zdaj, komunističnim partijam vsem je bilo naloženi, da mora natančno proučevati izkušnje ruske revolucije, kar pa ni bilo najbolj lahko. Ne? In zdaj, kljub temu, da je sovjetsko gibanje zajelo severno Nemčijo, da je nekaj časa obstajala Bavarska republika, pa sovjetska Mačarska, so bile družbene razmere v zahodni in srednji Evropi drugačne, kot so bile v Rusiji. Ne? Buržoazija tam ni bila tako šibka, kot je bila v Rusiji. Ne? Obstaja še en velik problem. Sovjetska partija si je prizadevala model delovanja sovjetskega političnega sistema prenesti na kominterno. Recimo, kominterna ni bila običajna internacionala v smislu nekakšnih ohlapnih asociacij med političnimi strankami. Internacionale raznih strank obstajajo tudi danes, kot vsi dobro vemo. Kominterna je bila po definiciji, po svojem statutu, kot neka mega svetovna stranka. Skratka, njene lokalne nacionalne članice, recimo Komunistična partija Jugoslavije, Nemčije, so sekcije, ki so bile dolžne, ki so imele pa recimo tako moč, tak položaj kot krajevne, rajonske, recimo oblastne partijske organizacije v Sovjetski zvezi, glede na center pač centralnega komiteja. Ne. Zdaj, vodstvo kominterne imelo pravico ukiniti katerokoli tole to lokalno stranko, ne, ali pa popolnoma zamenjati njeno vodstvo. Tako so recimo drugo svetovno vojno ukinili komunistično partijo ZDA. Ne. Zdaj, recimo Tito je od kominterne leta 1938 dobil mandat, da se stavi novo vodstvo partijske organizacije v Jugoslaviji. Noben pač nihče ni vprašal za mnenje. Ne. Zdaj, kominterna bi teoretično recimo lahko ukinila tudi bolševiško partijo, ne. Lahko bi odstavila Stalina pač po statutu. Ne. Ampak pač to realno takrat ni bila opcija, bilo pa veliko vicev na to temo. Če berete dnevnik prvega sekretarja Dimitrova iz 30-ih let,
boste videli, da je Stalin užival v teh štosih, kako pač je Dimitrov močnejši od njega, pa tako naprej. Pač Dimitrov, doskrat žica Stalina, da bi Sovjetska zveza dala več denarja za kitajske gverilce, pač komunistične, ne. Preče, nekaj mi že težiti, mi smo tle samo sekcija, no, mislim, nekaj v tem smislu. Ne. Zdaj, mogoče trditi, da je centralizem Kominterna imel podobne negativne učinke na mednarodno komunistično gibanje kot znotraj Sovjetske zveze same. Ne. Zdaj, da ne dolgo vezem. Ko so leta 43 ukinili Kominterno, ne, se jih je mnogo odahn. Recimo, jugoslovanski komunisti, ne, ki jim je Moskva dajala med vojno zelo mi oteževala delo. Naprimer, Moskva je od jugoslovanskih komunistov leta 41 zahtevala, da se med vojno poveže z meščanskimi strankami in da naj ne začnejo revolucije. Ne. Kljub temu, da meščanske stranke takrat v Jugoslaviji bodi si niso hotele sodelovati s komunisti, ne, bodi si so odkrito kolaborirale s fašisti. Skratka, neke nacionalne alijanse odpora kot v Franciji, pač Jugoslaviji to ni bila opcija, ampak kljub temu jugoslovansko vodstvo partijsko dobi z Moskve pač nemogočo nalogo, ki enostavno ni bilo mogoče izvršiti takrat. Ne. Zdaj, Kominterna je bila leta 43 ukinjena. V glavnem se to razlaga, da je bila to Stalinova koncesija Zahodu, pač Veliki Britaniji in ZDA, ne, kar deloma drži, ampak še bolj pa drži dejstvo, da Kominterna ni bila sposobna izvršiti svojega poslanstva, da bi bila štab svetovne revolucije. Zdaj, komunističnim gibanjem na svetovni periferiji je potem šlo veliko bolje, ne, ko je en kanal nadzora pač bil ukinjen. Ne. Naprimer, pač v Jugoslaviji na Kitajskem je bilo to pač očitno. Ne. Sadka, kakorkoli, nikoli več niso poskušali ustanoviti podobne močne svetovne asociacije, ne, radikalnih komunističnih strank. Zdaj, ukinitev Kominterne nedvomno odražila slabost sovjetskega sistema. Po eni strani njegovo šibkost napram zahodnim velesilam, pa tudi organizacijsko neučinkovitost. Obstaja pa še ena pomembna težava, ki je bila skupna tako socialdemokraciji kot komunistom v medvojnem času. Ne. Kmetje, ne, zmereti kmetje. Ne. Ne komunistom, ne socialdemokratom se jim ni posrečilo povezati kmetov takrat. Velika in pomembna izjema je recimo kitajska komunistična partija. Ne. A Evropi je ta nesposobnost simptomatična, ker je bilo še posebej usodno za srednjo in južno Evropo, kjer so kmetje še vedno predstavljali precejšen politični dejavnik. Pa ne samo to, ob izbruhu velike krize konec 20-ih let, ne, je imelo komunistično gibanje podobno kot socialdemokracija, velikanske težave pri mobiliziranju in politiziranju brezposelnih delavskih množic. Ne. Ni imelo vidnih uspehov na tem področju. Zdaj, volilni uspehi nacistične stranke, na drugi strani, ne, pa so bili premosorazmerni z dvigom brezposelnosti v Nemčiji. Ne. Skratka, skoraj vedno je pač dvig brezposelnost pomenila škodo za socialdemokrate in komuniste in višji volilni rezultat za naciste. Ne. Zdaj, že v uvodu sem omenil, ne, da je protikapitalistično retoriko prevzela tudi nemška nacistična stranka. Zdaj, trdila je, da lahko v Nemčiji uvede socializem z likvidacijo razrednega boja. Ne. Torej, brez revolucije in brez ukinitve zasebne lastnine nad produkcijskimi sredstvi. Ne. Zdaj, ne želim namigovati na neko analogijo socialdemokracijo, pač o socialdemokratskem fašizmu, ker bo takrat to še preveč popularno. Ne. Je pa vulgarno. Ne. Zdaj, nemški nacisti so bili ne nazadnje ostri nasprotniki socialdemokracije, za katero so trdili, da je Nemčijo spremenila v kaos in razširila bolezen marksizma. Zdaj, paradoksno so nacisti prišli na oblast po parlamentarni poti v koaliciji s konservativno ljudsko stranko, potem pa so enostavno razglasili izredne razmere. Nekaj podobnega analogično se zgodi kot s prvo svetovno vojno. Pač v trenutku, mislim, z veliko lahkotnostjo, pač se parlamentarizem pač in demokracija meščanska pač se sujeta. Fascinantno je, da so nacisti in pač njihov policijski aparat rabili vsega 3 mesece, da so zadavili komunistično partijo in socialdemokratsko stranko. V zelo kratkem času so ponovili njihove voditelje, aktiviste. In to brez vsakega odpora, ampak komunisti in socialdemokrati so imeli skupaj skoraj 2 milijona članov takrat. Ne. Mislim, brez odpora, mislim, to je fascinantna pač situacija. Ne. Kako jim je to ratel? Ne. Zdaj, nacistom je uspelo ustvariti politično zavezništvo med skupinami prebivalstva, ki so pripadali zelo različnim družbenim razredom. Ne. Tako malo meščanstvo, kmetstvo in delavstvo. Ne. Socialna demokracija in komunisti v Nemčiji po drugi strani v svoji strategiji niste bili zmožni širiti vpliva onstran tovaren. To se je pokazalo, tem so bili zelo šibki. Ne. Zdaj, socialni demokrati so se takrat še vedno držali preizkušenih konceptov izpred
pred prve svetovne vojne, kar sem že večkrat danes ponovil. Torej, za emancipacijo delovskega razreda, katerega vrste se večajo z razvojem velike industrije. Zdaj, komunisti so po drugi strani stavili na veliko gospodarsko krizo leta 1929, za katero so verjeli, da bo ljudstvo avtomatično odprla oči in pokazala, da kapitalizem ne deluje. Ne? Ergo, kriza ne bi ustvarila sama po sebi revolucionarno situacijo. In če kaj pol nam danes, recimo, ne, mi nikakor ne danes ne delimo več tega pretiranega optimizma. Ne? Če kaj ne, se je pokazalo v zadnjih letih, da je kriza pač velika priložnost za vladajoči razred. Ne? Nikakor pa ne za nas oziroma za delavski razred. Ne? Zdaj, nacisti so ne, med drugim tudi razpolagali zelo primitivno teorijo kapitalizma. Ne? Kot zaroto finančnikov, oderuhov, in pač to sliko pač zgostijo v podobo žida, kar je vsem zelo dobro poznano. In treba je priznati, da je bilo za propagande namene to vrstno perverzno poenostavljanje bistveno primernejše kot politično prevajanje Marksovega kapitala. Ker veste, komunisti in socialdemokrati, saj socialdemokrati tiste epohe, ki imajo še teoretike, ne? Mislim, to je mučno, da imaš ti pač, na eni strani teorijo, ki moraš narediti razumljivo za delavske množice. To je vedno problem. Pač delavci se vedno pritožujejo, da ne razumejo teh tekstov. Recimo, ko sem jaz preučeval politično izobraževanje med drugo svetovno vojno na Slovenskem, politkomisarji recimo govorijo, da pač na terenu ljudje jih ne razumejo, ko uporabljajo koncepte razrednega boja. Pa tudi politkomisarji sami v bistvu ne poznajo dela klasikov, se ne znajo pač razlagati. Ne? Vedno je pač težko, mislim, do vulgarizacije potem pač nujno pride, ker če imamo pač mi neko teorijo, ki je pomembna za politično prakso in ki ni samo neka akademska teorija, ki jo treba širiti med množice, je treba pač na nek način jo prevesti. Ne? Ta prekleti Engels, bom zdaj povedal, ne? Ki velja, ima sloves nekega vulgarizatorja Marksovega dela v tem svojem anti-diringu. Ne? Zdaj, ampak finte v tem, da anti-diring, ki mogoče velja za neko tako zelo poenostavljeno delo, kjer ne bi bila predstavljena Marksova metoda, ne? Že to delo je bilo za delavce v Nemčiji takrat v 19. stoletju nerazumljivo in mu socialdemokrati rečejo takrat, glej, ne, že v bok te ne razume, naredi neko še bolj enostavno, še bolj poljudno varianto. In pa pride spis razvoj socializma od utopije do znanosti, ki je pa še v bistvu neka skrajšana verzija, še bolj enostavna, še bolj vulgarna verzija. Ne? Ampak kako ćem reči, v socialdemokraciji tega časa in v komunističnem gibanju je to problem. Za naciste pa ne, za fašiste. Imaš teorijo zarote, imaš čudovite, lepe zgodbe, ki izhajajo zgodbe, mislim, kapitalizem za naciste pač in fašiste v bistvu izhaja iz zgodb, iz žanra zgodbe, ki jih piše življenje. Skratka, tisto, kar je najbolj očitno, tisto, kar je mogoče najbolj vidjeti, tisto najbolj, nobene teorije tukaj ne rabeš, v bistvu narediš neko lepo, zanimivo pač pravljico tukaj, ne. Ne rabijo se zajebavati, recimo nacisti, mislim, da ima Hitler nekje, Hitler celo izreče, pač naša stranka se nima programa, pač mi smo cinični tega, mi nimamo nobene pač konsistentnosti. Na naša dejanja, ravnanja urejajo strasti v bistvu množic, to ima tudi Mussolini. Zdaj, nacisti ne pač ne grozijo z razlastitvijo kapitalistov, ne, za nasilno, ne, in zato so privlačni za kapital, ki jih pač tudi podpre, še bolj, ko pridejo na oblast, jih vzdržuje na oblasti, ne. Berte Zonretla, to je ekonomija in zredno strukturo nemškega fašizma, ki je tudi prevedena nekaj časa. Zdaj, če povzamem, zdaj na grobo sem opisal slabosti socialdemokratske in komunističnega gibanja v medvojnem času, ne. Zdaj, pri tem sem si prizadeval razložiti okoliščine velikega poraza pred fašizmom. Ampak, vendarle pa komunistična strategija takrat še ni rekla svoje zadnje besede. Bistveno uspešnejša je bila na periferiji, kar so pokazala tudi povojna desetletja. Zdaj, šolski zgled je tukaj Kitajska in Jugoslavija. Zdaj, v Kitajski nimam časa govoriti. Ne? Zdaj, preden zaključim predavanje, bi rad nekaj povedal o bojih jugoslovanskih komunistov v 30. in 40. letih. Ne? Prej sem izpustil namenoma veliko komunistično taktiko enotne oziroma ljudske fronte, do katere pride sredi 30-ih let. Ne. Prihranil sem se na konc zato, ker je bila ta taktika v bistvu uspešna samo v Jugoslaviji. In zdaj, do neke lahko bi rekel, pa sem zelo enostaven, grem čez mnoge kompleksnosti, da je bila še posebej uspešna na Slovenskem. Še mnogo bolj kot nekje drugje. Ne.
Zdaj, kaj je bila politika ljudske fronte? Po zmagi fašizma v Nemčiji je Komintern menjala politiko in zagovarjala sodelovanje med socialdemokrati in komunisti. Do takih velikih koalicij je najbolj dnevno prišlo v Španiji in v Franciji. Ne delujejo. V Španiji recimo je fašizem močnejši, ker ga izdatno podpirata Italija in Nemčija. Medtem ko Sovjetska zveza postopoma vse bolj odteguje svojo pomoč. Ne? Poleg tega koalicija socialističnih gibanj sindikatov, komunistov in drugih recimo ni sposobna razviti enotne strategije. Recimo anarhisti takrat hočejo naprimer takoj uvesti kolektivizacijo, pač svoj tip kolektivizacije, ne, ki je bila v nek način še bolj radikalna od sovjetske kolektivizacije, ampak pač je ne želim primerjati dobesedno, nočem reči, da so anarhisti hujši od Stalina ali nekaj takih poenostavitev, ne, ker so pač delali zelo na mikrem nivoju, ne pa sistematičnem pač nivoju, pač kot neke samoorganizirane vaške skupnosti. Ne. Zdaj, kaj je tedaj skrivnost jugoslovanskega uspeha? Lahko mirno rečem, da je jugoslovansko komunistično gibanje v tistem času napravilo prav vse napake, ter delilo enake zgrešene ocene kot komunistično gibanje v drugih državah. Ne. Še več, ne? Jugoslovansko komunistično gibanje leta 1929 vzame zelo zares teorijo Kominterne, da gospodarska kriza ustvarja revolucionarno situacijo. Zdaj, to leto v Jugoslaviji, ki mimo grede z gospodarsko krizo, stopi za mikom, Jugoslavi prije gospodarska velika kriza dve leti kasneje. To leto so opadajo Jugoslavi s kraljevo diktaturo in z suspenzom parlamentarizma. Ne? In komunistična partija pač takrat ne pozove k ljudski vstaji, ampak doživi pa polno katastrofo. Nekaj podobnega kot približno v istem času propade šanghajska vstaja, kjer pač šanghajškove enote pač pokoljejo komuniste. Ne? To je zelo zanimiva pač paralela. Zdaj, večina partijskih jugoslovanskih aktivistov se takrat znajde po zaporih. Zdaj, KPJ tudi nima pravih stikov s kmetstvom. Ne? Zdaj, kaj se pol tako zelo spremeni v drugi polovici 30-ih let? Ne? V prvi vrsti je tukaj glavni dejavnik pač šibkost vladajočih razredov in političnih elit, ne? Ki so popolnoma nesposobne reformirati jugoslovanski politični sistem, bodi si v smeri katoliškega, bodi si nekega fašističnega korporativizma. Tradicionalne politične stranke se potem, ko je spet dovoljeno njihovo delovanje v stari Jugoslaviji, razcepijo. Od njih se odcepijo številna gibanja in intelektualci. Za ljudsko frontno gibanje zlasti na Slovenskem je koalicija večinoma nestrankarskih političnih, sindikalnih in političnih gibanj, ki plus edina izjema je Komunistična partija Slovenije, ki tudi obstaja. Ne? Ampak vsa ta gibanja in KPS ne, so si popolnoma enaka v tem, ne, v prepričanju, da je treba strankarski režim, takšen ali drugačen, tudi mogoče potencialni boljši, recimo, ne, da je treba zamenjati z nečem drugim. Kar je zelo pomembno za razvoj narodno-osvobodilnega boja, ne, in revolucije, ki se zgodi v tem času. Ne. In kar je enako pomembno, komunistom se posreči apropriirati narodno idejo. Kar pomeni, med vojnem uspe zmaga v ideološkem definiranju tega političnega pojma. Če so nekoč socialdemokrati in komunisti svojo ideološko hegemonijo gradili na tem, da so ljudstvo pojasnili, da demokracija ni samo umeven produkt meščanske epohe, da je rezultat razrednih bojev, so jugoslovanski komunisti napravili nekaj podobnega z konceptom naroda. Ne? Zdaj, ne gre sveda nepatetična cenena domoljubna koncepcija naroda kot neke harmonične skupnosti, ki temeli na krvi, kulturi in kaj zvem, na kakšnih neumnostih še, ne? Ampak da gre za zgodovinsko tvorbo organiziranja človeške skupnosti, ki jo zaznamujejo pač razredne delitve. Ne? To je bil recimo zmagovalni koncept, no, se je pokazalo na recept. Ne? Posebej v Bosni, kjer so potekali pač odločilni boji jugoslovanske revolucije. Ne? Bistveno pomembnejši kot v Sloveniji. In kjer je partizansko gibanje lahko zaradi svojega radikalnega stališča do nacionalnega vprašanja lahko predobilo, mobiliziralo populacije različnih narodov v nek nov projekt. Ne? In ne nazadnje pač uspelo je tudi pritegniti z partizansko vojno kmečke množice, ne, in jih vključiti v institucije ljudskih odborov. Zdaj, jaz bi s tem imel nekako svojo zgodovinsko sintezo tekega obdobja pač zaključil. Mislim, da sem temeljne probleme, ki so tudi teoretskega značaja, povedal v uvodu in bi zdaj pač, mislim, da je čas za neke tudi diskusije. Pa hvala.
pač to zna, da je uspelo ustaviti to z narodom. Če lahko še enkrat razložiš, da je delo, mislim, da je boljše bi bilo. A glede na to? Ja. Skratka, nacionalnim vprašanjem je bil pač v ministru v marksistični teoriji pač vedno nek velik križ. Dolgo časa so v teh zelo dogmatskih protihermetičnih debatah, ki so obstajali in v socialnem demokraciji in kasneje ne probali razmišljati, kaj je pomembnejše. Pomembnejši pač razredni moment v bojih, ne, ali pač nacionalni moment. Kljub temu, da so pač nekako vedno pojedinci izgubili, tudi nacionalni moment je pač v zadnji instanci, recimo, ne, pogojen z razredom. Ampak v zadnji bilo vprašanje, na koga se nastavlja, pač na delovski razred, ki živi v mesti, ki je bil po neki merci nujno internacionalističen proti šovinizmu, ne, v drugi strani pa kmečke množice. Ne. Ker v tistih časih ne, pač, so imeli neko hegemonijo na definiranju tega, kar je naroda pač v druge stranke, recimo, s katerimi so se s tem zelo veliko ukvarjali. Recimo, tudi liberalci, recimo taki, kot je bil Josip Widmar pri nas, ne, ki so imeli take neverjetne teorije o narodih, mislim, kot da so neko, v bistvu, neka živa bitja. Ne. Neki vse zgodovinski pojavi, ki temeljijo tudi v krvi in take Svetka, te teorije meščanske so nevarne, ne, ki v bistvu govorijo, da obstaja neka prava enotnost. Skratka, nekaj recimo, ali te neumnosti od spomenkih ljuda. Vse upam, da ne berete tega, recimo, ker je škoda vašega časa, ampak kateri so službeni dožnosti ali pa kakšni drugi, ki so si brez veze na doživljenje časa in pravi tudi takega. Ne. Tam pač je narodna enotnost nekaj apriornega. Ne. To je neka bitv, mislim, ki je predvsem pred zako politiko in je treba pač čuvati kot punčica v svojega očesa. Z nekega razloga, ne vem, smo vsi vsi kot neka družina pač v zadnji instanci in pač takih v izpopadi in razcepi, ne, politični, razredni, ekonomski so škodili, ker ogrožajo postojati neke mistične entitete. S tem, v več nacionalnih skupnosti, kakršna je bila Jugoslavija, ne, pač dobil take predstave, lahko ne, so, ne, v odsotnosti recimo neke komunistične ali pa podobne nacistolične teorije, ne, ki ima nek teoretsko distanco do naroda, pač lahko katastrofalne nesrečnosti, kot je bilo v Slavi. Zdaj pač razredna pozicija, pač marksistična, ne, ki razlaga narode, ne, da pač do njih pride ideološki stopnje razvoja, da pač mislim tukaj ideološki moment, buržoazije, vrh, vrsti družba in družbe, ki stopnje razvoja, ki ustvari nacionalni del, ki je potrebna za ustvarjanje neke enotnosti, ne, in s tem prekriva v bistvu druge, tako da imeš odlike razlike. Ne. To je zelo dobra intervencija pač, v svojem času, da je nekaj posebnega, noben drugi ni mogel pač slediti. Ne. Lahko so brez predsodkov vključevali v Bosni in drugi pač v enotno borbo, predstavniki zelo različnih narodov, ker pač tam vojna, mislim, druga svetovna vojna, recimo v Bosni, ne izgleda tako kot vojna v Bosni, pa v nedavni Jugoslaviji, recimo, po 90-ih, če ne bilo pač komunizma. Na eni strani pač imate četniško gibanje, veliko srbsko, straniško, ljubistično, ljubi strani ustaško, pa imate muslimanske organizacije, katerih vodstva kolaborirajo z nacisti. In pač, degradacija teh skupnosti v neke plemenske enklave, ki se ne pravo točno sali. Prebivalstvo, ljudje, ki hoče pobegati od tega, ne, pač, najde rešitev pač v komunističnem ugibanju, ne, ki bi da za parolo, da da stoji na ovo. Zda, v svoji zgodovinski naraciji pogled korenine ustvarjanja lažnih konfliktov na tem teritoriju, njihove ekonomske razloge, s katerimi so se lahko identificirali tudi preproste ljudje. Ne. So bile preprečljive. To je ostalo način signalo to povedati. Bistveno pa je bilo, ne, da pač je bilo zelo, ta je zelo iskreno, recimo, oblika recimo, organiziranja ne, ljudi, ki pač identitetno, pa zelo poenostavno, sodijo z različne kroge, ne, da se združijo. Pač tudi na velika stvar.
pač še kako vidiš in sem danes, ne, zakaj je, mogoče se samo da je moje mnenje, ne, da v bistvu pač Zlato Zarogrči, zdaj pač te nekaj se dogaja na Hrvaškem in tako naprej, zakaj v bistvu zopet ta fašistična ideja, pač je dosti močnejša kot neke socialistične, pač zdaj, pač kriza je zopet, podobno kot, rečemo, ta 30-ih letih in zopet so pač močnejše te fašistične ideje. Zakaj pa zopet do tega pride? Tako bom rekel, ja, jaz bi pač nekaj sposob odpisal na to temo, ne. So te stvari tudi v Grčiji dogajajo, mislim, dogajajo. Mislim, tako enostavno, mojmo bi zbi rekel, ne, da smo pač malo varčni pri rabi znaka fašizma, pač za vsako gibanje. Zdaj, če že neka gibanja ne bojmo fašistična, ne, da malo kritično distanco pogledamo, za kaj gre. Po celi Evropi že dolg časa, že desetletja so zelo močna, kot neka pop ali pa identitetna gibanja, ki direktno prevzemajo simboliko fašizma in nacizma. Ne. Vprašanje pa je, kakšen je njihov dejanski domet, recimo resni fašizam je. V 30-ih pa v Italiji in v Nemčiji ima svoj gospodarski in politični projekt. Lahko za veliko gospodarsko krizo pokaže realne rešitve, ponudi popolno zaposlenost. Govori, uspejo ustanavljati alternativne ustanove, recimo, ki so celeno domestilo za državo v blaginji, recimo, samo pomoč, recimo, pomoč med ljudmi, recimo, ne glede na stan. Plača se nam brati, recimo, spise od Toljatija, sekretarje italijanske komunistične partije iz tistega časa, pa tudi najpomembnejša teoretika fašizma, ne bom izbral nekaj slovenskih mate, kjer govori, ne, da v bistvu fašistična, fašizmu v Italiji uspeva tudi zato, ker ustanavlja vse mogoče prostočasne organizacije za delavstvo. Takrat pride do velikega vzpona nogometnih klubov in vse, vse živo, recimo. No? Skratka, da fašisti poskrbijo, ne, da probajo vse na nek način na povečati kvaliteto delo, življenja delovnih ljudi in pogledati nekaj civilno nadomestilo za politično organiziranje celo in take stvari. Zdaj, vprašanje je, ne, koliko druge mogla biti fašistične organizacije po Evropi in pri nas, ne, poskušajo na tak način mobilizirati ljudi. Recimo, Zlata Zazarja je imela veliko takih projektov, ne, skratka, na ruševinah socialne države, organizacije po četrtih skupnostih. To je bilo vse videlo, da je bil zelo velik motor, ne, za prednjeno mobilizacijo. Ne. Zdaj, skratka, razvita alternativna mreža, mreža solidarnosti in samopomoči. Pač, to je bila pač velika zgodba, sem pa nek kvazi antikapitalizem, ki pa to v resnici ni, ki pa do družbene razmerja gospodstva in podrejenosti v resnici prav nič ne spreminja. Ne. Jaz mislim, da je treba res dobro pogledati. Ne. Tako ne, mislim, da vse, vse poprej, ko zločimo vsako prakso za fašistično, to mislim, da ni dobro, ne, ker nam zanegli presoje. Recimo, če lahko z nekim pojmom označimo vse pojave, pomembno nobenega. Primer za politično strategijo, da postavimo pač razlike v različnih strategijah, ne, političnih politik. Kakšna je bolj natančna definicija fašizma? Jaz sem postavil, pa če bi proporam definirati fašizem, zgodovinski fašizem v svoji epohi, pa pred drugo svetovno vojno in dno, ne, kot gibanje, za katerega je značilna kvazi proti kapitalizmu. Da mu uspe subvertirati idejo proti kapitalizma, ki je zvorno progresivna, socialistična od začetka 19. stoletja, ki je osnovna tezma. In to uspe na zelo dober način, mislim, presvetljivo bo to uspe. To je za me recimo v tistem času, recimo, to je za me pač pomembnejše pač kot antisemitizem, ker veste, v tistem času, od 19. stoletja dalje pač antisemitizem tudi politično organiziran, obstaja posod, vse sorte, recimo prej sem govoril o primeru črnih stotin. To je gibanje, ki ima zelo jasno podporo carističnega režima, režima Ruske pravoslavne cerkve, recimo konec 19. stoletja, začetku 20. stoletja, ki je kot primer, mislim, kot problem, recimo, ki organizira židovske, proti židovske pogrome, napade na židovske četrti. Recimo, socialdemokrati je takrat veliko tveganje, ne,
bomo imeli velike demonstracije, manifestacije, še kakšne se nam zgodi, ne, da bodo znotraj nje te črnosotenski aktivisti in da bodo maso lahko iskali, da bodo nehali piti proti kapitalistom, ne, da se bo nenadoma ta masa preusmerila na židovske četrti in začela plenit ropa in tam posiljevati. Ne. Ampak to gibanje v bistvu nima nobene antikapitalisti, mislim, antikapitalistična konotacija, mobilizacija v tem smislu, prevzemanje se recimo nacisti tudi simboliko subvertirajo na komunistične simbole, rdeča zastava. Ampak tega pač antikapitalizma pač nima, ne, pač to gibanje v Rusiji, ne, tudi podme državljansko vojno v organiziranem odporu proti bolševizmu iz strani raznih reakcij meščanskih in monarhističnih ne igrajo neke pomembne vloge dejansko. Ne. Mislim, nočem pač pretirano podcenjevati moči antisemitizma pri nemškem nacizmu, ne, vemo, da že italijanski fašizm nima take velike vloge, recimo. Ne. Je pomemben recimo na narativni ravni, ker je mogoče enostavno je pa zgodba o tem, kako družba funkcionira, pač zgostiti v neki figuri nekega juda, recimo, ne. V neki figuri, mislim, ki je imela pač v ideologijah antisemitskih, ki je bila prisotna tudi že prej, recimo, ne. Ampak jaz bi rekel, da to ni osredno. Ljudem je bilo treba nekaj ponuditi, nekaj opremljivega za reševanje njihove ogrožene eksistence. In to so pač nacisti pač imeli, recimo, najprej preprosto z mobiliziranjem ljudi v napadanju ljudi, ki šli v samo boča društva. Tako dalje. In dalje pa pač sploh. Vsaka vrsta mogočih postočasnih organizacij in pristojnih. Torej, so se fašisti sebe pristno imeli za pač neko socialistično silo, ali je bila to stvar bolj propagandne? Bolj so se, mislim, nemški nacisti eksplicitni. Ne? So bili, mislim, nacional socialisti. Recimo, pozorni, mi veličari govorimo o fašizmu na splošno. To je, ni neutralna konotacija. Ne? Nacistom ni bilo všeč, da jih tako imenujemo, ne? Da so fašisti. Ne? Mi smo nacionalni socialisti. Ne? Da socializem. Italija je pač nekoliko drugačna zveva, ampak retorika proti kapitalizmu, proti finančnim elitam, proti finančni plutokraciji, takrat je bilo to popularno govoriti židu kapitalistu, kapitalistu. Proti kapitalizmu je pa zelo močna propaganda. In to skrati v Italiji povedel korporativni sistem, ki v bistvu kopija, prevzame, v bistvu ne napaja se samo iz socialdemokratske tradicije, ampak iz tradicije katoliškega političnega aktivizma, idejo neki novi moderni slovenski družbi, da imeli recimo razna telesa, ne, posvetovalna, ki možno znam zastopiti kapital in drug stran delavcev, ne, ki se pač med sabo pač lepo menijo, pač spregovarjajo, kako bo gospodarstvo neke države pač urejeno. V bistvu ne gre samo za, samo za neko retoriko, ki ne more nič pokazati, ne, sploh ne gre za, mislim, ne gre za to. Ima marsikaj za pokazati. Reče, a to je proti kapitalizmu. Ne? V resnici zasebna rastlina njeni privilegiji, komanda kapitalistov, ne? Kljub temu, da jim pri tem asistira država, ne? Da jim pove, kako morajo voditi svoje podjetje, kako je treba investirati. Važno, če ne, za privilegij zasebne rastline ni ogrožen, pač v nobenem primeru ni ogrožen. V tem bi jaz znam, če veliko primer, ki smo radi, primerjajo mnogi Sovjetsko zvezo, stalinizem, zdaj nacizmom, fašizmom. Če delamo neke resne študije, ne, pač Hitler je dolgoval svojo oblast, ne, vladajočim razredom in vojski, za njih je mogel sklepati kompromise. Ker znotraj nacistične stranke, ne, imate tudi močno levo krilo, ne, ki hoče po v bistvu, podobno kot bolševizem, mislim se, bolj zgleduje po bolševizmu, tako rečemo, hoče, da bi obglavil besedno pač nemško bolševizem, na nek način, da bi posekal. V Sovjetski zvezi, recimo, pač Stalinova oblast ne teli na koncesiji vladajočih razredov ali pa nekih vodilnih oblasti. Ne. V bistvu, Stalin, ko vidi nekako gre kolektivizacija, ne, pač popušča pač, delovno vodilno in smrkonsko kolektivizacijo, vendar le v svojih organizacijskih oblikah ne izide tako, ne, kot je bilo zamišljeno. Ne. V bistvu, se kmetom dan koncesije, da lahko pač sami trgujejo in tako naprej. Ne? Z
Nacisti pa pač vladajo in dajo koncesijo, v bistvu starim elitam. Tako, nacisti ne povzročijo nobene dejanske revolucije. Ne? Struktura nemške družbe se ne spremeni, mislim. Dočim sovjetska družba pred kolektivizacijo in po njej recimo je pač kot nočin javno. Popolnoma se spremenijo življenje ljudi v sovjetski zvezi. Gre za dva različna projekta. Zdaj, tisti, ki probajo te procese ocenjevati samo po nekaterih podobnosti, nasilja in te stvari. Pa tudi tam se mislim, se poško prej skupi, če delamo neke resne primerjave, primerjave tudi. Torej, kako pa to pa zgleda fašistični gospodarski sistem, mislim, torej pač tukaj je država pač ustvarja nekaj vrste plana? Ja, ustvarja plan. To je res, ampak pač nič ne v bistvu ne po državi, pač samo pač ustvarja pač odločene pač postavljeno pač kapitalistom zadnjih zahteve, koliko se proizvaja pač zamenili z vas, ne? Pač na tak način bistveno pač koordinira gospodarsko življenje. Ja, obstaja plan, da se še nemče obstaja kot že 4-letni plan. Vse pač planiranja, to ni neka res komunistična izvajanja. Še na kakšni osnovi ne so stavili. Pa ja, parlamentarizem po Italiji zamenjuje pač korporativni sistem, skratka. Ljudje recimo gledajo svoje poklice, ne, ne se zastopa, na te korporacije umetnikov, ne. Pač dozdeljno zastopa pač stavni umetnikov. Poljedelcev, kmetov, bele posledstva, ki imajo svoje korporacije. Pa v teoriji se ne bi pač med sabo pač sestankovali, v skljeru si in se dogovarjali, recimo, kot jim zgledajo gospodarsko življenje. V Nemčiji pač tazga primera pač nimamo, recimo, pač v Nemčiji pač reži vlada z izrednimi razmerami in omeni korporativni. Razen pri ustanavljanju dobrodelnih organizacij, v katerih se dobijo podjetniki pa delavci. V Nemčiji imamo to drugače. Kaj pa frankizem? Ker to je pa v bistvu fašizem, ki se je uspel malo dolj časa obdržati. Ja, seveda. Frankizem je bolj podoben pač italijanskemu sistemu, in pa ima katoliška cerkev, kot sem učil. Kot drugi je pa vse pride do različnih sprememb, tako da pač... Po vojni pač takom zahod asistira, pač pri ohranjanju tega tam kot družina. Da to je zdaj za njegove antikomunistične odrežbe. Pač gre za v bistvu nekako nima, v bistvu, to ni več fašizem Franko, po drugi svojni vojni nima več tiste herojske musulinijevskega projekta. Nekaj, ne vem, nekega slavne borbe za obrambo hrščanske civilizacije pred komunizmom, ne vem, pač tak diktatorski režim, ki ga bolj bolj pač diktator, podobno kot je tudi skoraj v bistvu ne da, ne prispeva ni pred neke fašistične revolucije gospodarskega sistema, ampak je tazno. V bistvu nekaj obstajati, kar što ni bilo. Bi probali tudi takih globokih reform, ki bi bilo reformom znotraj komunističnih režim. Ja, se pravi, ker fašizem pa socializem sta na zunaj se zelo podobna, pa tako pa, mislim, pa je kakšna razlika med posamezniki, da se opredelijo za socializem ali pa fašizem, mislim, je tukaj se mi zdi pač nekaj emancipatornosti potrebna za socialiste, ali kako, mislim pa, tukaj, mislim... Kako postati fašist, kako postaneš fašist? Recimo. To, ja, mislim, ena stvar je, da pač politično delo, ne, med kmečkimi ložicami, recimo med kmeti v Nemčiji, pa so komunisti, socialni demokrati, ki niso imeli da ne pravi strategijo. Pač. Prva stvar je, da pač zanemarjaš recimo določene skupine prebivalcev. Potem pa ne znaš vključati brezposelnih, glede na to, da niso v tovarne. To v bistvu je
bistveno lažje tudi biti fašist, recimo, ker ne ponuješ nekaj zares radikalnega, recimo, pač v vseh razrednih družbah, v katerih so ljudje, recimo, na Zahodu živi takrat in potem živimo in danes, ne, pač imamo družbeno hegemonijo, dominacijo, pač vladajoče razrede. Če ti prejš neko strategijo, ki v resnici je res ne ogrožen njegovih privilegijev, ga obvaruješ, ne, pred hujšo nevarnostjo, kar je bolševizem takrat, ne, je bistveno lažje. Mislim, tako, bilo tako pač bistveno lažje. Čeprav med tradicionalnim delovskim razredom, pač fašisti, mislim, nacisti nemški niso imeli tarskega pač uspeha. Mislim, zelo med brezposobnim. To je, ne. Recimo, vzvišenost, recimo, ne, komunistov tega časa, manj socialdemokratov, ne, nad določenimi, tako rečeno, reformističnimi oblikami organiziranja vsakdanjega življenja, tako da nad samo pomoč, recimo nad zadružništvom, ne, so komunisti se toliko časa nadovali v slovenskem, to je klinikalno sranje, kaj bomo mislim, samo pomoč. Zadružništvo je v bistvu je bilo počena točka, okrog katerega recimo se je recimo katoliško gibanje, katoliška politična stranka, slovenska ljudska stranka pridobivala svoje voljivce in svojo bazo. Od katere v bistvu samo en del recimo tak, ki želi recimo reformirati slovensko in slovensko družbo, pa še pa smer fašizma in se želi zadružni sistem, ki na slovenskem obstajal, ne, to je v bistvu sistem, tega centra so razne hranilnice, pa posojilnice, kmetje na neodružki način pridejo do kreditov, nek centr, ki se bodo lahko zmenili, da se bodo pomagali pri delu. Ne. In je tudi včasih skupni nastop kmetov na trgu za kakšne izdelke, da se izognejo pač posredništvo. To so bile stvari, ki so bile za življenje ljudi, konkretne, ne, za kmete, so vsi tako neproduktivne kmete, ne, ki pač v svetovni tehni, takrat, postoji, takrat je trg za kmetijskimi predelki globalno, mislim, da ne morajo trgovati. Ne. In ponuja v bistvu zelo pomembno stvar v bistvu za reševanje njihovega položaja. Ne? Pač, ne, če imaš ti do tega stališča, da je samo to je neko reakcionarno sranje, mislim, ne? In tukaj počakljamo, da bo prišla kriza in da vse s tem pomete, ne? Je slabo recimo, ne? Ker ta zadružni sistem je prišel krizo, ne? Ampak v veliki meri so se iz njega pričeli, pač, ko so nagoševali nad njim pač, tisti fašistični deli katoliški gibanje, ki so hoteli izkoristiti. Pač. Komunisti pač na tak način so se v bistvu v veliki meri v bistvu blokirali pristop na podeželje. Recimo, včasih treba dajeti kakšen kompromis, korak nazaj, da se pač gre med ljudi, da bi se lahko naredilo kakšne dva koraka naprej. No. Teoretskega sklopa predavanj bo v bistvu nek zgodovinski sklop predavanja, nekaj bomo v bistvu iz neke marksistične teorije, ki smo dobili za vzorec, pač bolj za okus, v bistvu šli pogledati, kaj so pač delovske kibanja uspela s tem naresta. Ne? In tako, naslednje predavanje bo pa od Markota Kržana in to predavanje bo v četrtek. Ja, on je imel dve, In to bo v četrtek, ne v sredo, ob 6 zvečer v stari mestni elektrarni. To je, se veste, tam blizu Metelkove. Tako da predava pa v bistvu o jugoslovanskem samoupravnem socializmu, ki ga bo pač probal citirati in razdelati. Tako da pač vabljeni tja. Tako da je pa v bistvu eno predavanje, ki še spadlo ta zgodovinski sklop, in sicer od Aneja Korsike, ki smo ga pa v bistvu nažalost mogli dati čist na konc celega cikla, zaradi tega, ker pač Arnej časovno pač ni mogel zdaj. Pa v bistvu govoril o samem pač, začetku delovskega gibanja, se pravi nekako 19. stoletja in v bistvu
o nekako vzpostavitvi vseh teh nekih struj, o katerih smo danes pač slišali, kaj se je pol kasneje z njimi dogajalo. Tako da bo pa pač Rene pol zaradi tega, ker na koncu ne bo poskušal to v bistvu malce navezati na današnjo aktualno situacijo. Tako da, tako.